Kristo pala. Tako jaz spoštujem, je eden boljših mojih prijateljev, najboljši. Sva se ujela nekaj od tej muzike hip-hopa. Aha. Pa bi za rap ali recimo kaj za glas Doline, tak nekaj vaši, Doline.si. Doline.si. Jo, tako, nekaj, v vaši stilu, tako. Povej, da imaš rada, hribčke pa doline. Ja, ja, valjda, hribčke pa dolince, lukamce, mašinice. Ne, se bom kar predstavlja, sem Katana, dama, to je bila reklama, zdaj pa spet nazaj, tja, ka nočem biti sama, ka vas imam ob sem, ka hočete taret, ka hočete še več in kla je ta catch. Ura, super, si kar odpadl. A si ti tudi odpadl, ej? Ne, še, pa bi. Ne, še. Super. Okay. Znači, izdali ste trenutno en single, mislim, no. en CD. En single. Single z videospotom Katana Represent. Ja. Tako da ta videospot lahko vidite na kakšnem TV-ju. Počas prohajam drugi single, valjda nov videospot. To je si bilo res. Super. Hvala lepa, me veselima dam in se še vidim. Hvala.